Oktober je tukaj. To je mesec, s katerim se na visokošolskih zavodih zaključuje eno študijsko leto in se začenja novo. V šali zelo rad dodam, da imamo v šolstvu privilegij. Se lahko praznujemo dve novi leti, začetek akademskega leta in začetek koledarskega leta. Zaključka preteklega leta, akademskega leta, smo se veselili, saj nam je ponudilo obilico priložnosti za srečanje z našimi študenti ter veselja ob spremljanju njihovega osebnega razvoja. S prijetno nastrpnostjo pa pričakujemo tudi novo generacijo študentov, saj nam to ponuja nove priložnosti za dokazovanje poslanstva FOŠ in našega slogana FOŠ razvijamo vašo ustvarjalnost. Da ne bo pomote, to ne pomeni, da s tem zanemarjamo obstoječe študente. Gre pač za zavedanje, da bolj kot smo različni in več kot nas je, bolj lahko iz te različnosti in množičnosti črpamo priložnosti za osebni razvoj. Predavatelji smo v tem akademskem procesu sproščanja ustvarjalnih potencijalov študentov le katalizatorji. Torej, konec študijskega leta izkoriščamo za dodaten zagon ob začetku novega. To je pač priložnost, da vse, kar počnemo letos, lahko opravimo boljše kot lani. Če tako odločitve ne sprejmemo na miselni ravni, potem je ni niti v naših besedah, niti v naših dejanjih in posledično tudi ne v naših rezultatih. Začetek je v našem razmišljanju in če torej sprejmemo odločitev, da je vsak konec priložnost za nov začetek, potem lahko pridemo do zaznanih premikov. Če jih še ni danes, bodo jutri ali malo kasneje. Ob zadosti vztrajnosti to lahko postane navada. Na FOŠ je to že navada. Vsem študentom in članom akademskega zbora FOŠ želim uspešno akademsko leto ter s tem veliko priložnosti za nove začetke.